Eva, prej mi najprej čestitke. Hvala lepa. Ko sva se tako lepo pogovarjala, si dejala, da ko si slišala pesem, so pritekle solze. Ja, jaz moram reči, da ko je meni Matjaž pokazal komad, jaz moram reči, da so se v studiju zelo jokala, kako me je gano komad. In res se moram zahvaliti tu in Urši in Matjažu za ta komad, ker brez njih tega ne bi bilo danes. In ta občutek, ki sem ga doživela ob samem izvajanju komada, je res neprecenljiv. Kaj pa zmagati na 40. Slovenski popevki? Ja, to je nekaj, a ne? Jaz moram reči, da sem si že od nekde zelo želela nastopati na Slovenski popevki in zdaj se leto se mi to resnično pa še zmaga povrh, tako da toliko bolj. Torej po misiji Eurovizija, ena zopet odskočna deska? Znova, ja, pa moram reči, da spet znova v studiju ena. Takrat se je pravzaprav pred 4 leti začela moja glasbena pot tukaj na RTV-ju in zdaj znova in znova, nekaj noga in res sem presrečna. In o čem govori pesem? Pesem govori predvsem o življenju, dosti realna, oziroma lahko se vsak človek najde v tej skladbi, ker se ljudje premalo krat zavedamo, kaj je za nas sploh smisel življenja in imamo vse, pa nismo srečni, zato moramo biti hvaležni pa srečni v danem trenutku za vse to, kar imamo. In kaj počne Eva v tem življenju aktualnem? pojem in še enkrat pojem in uživam v glasbi in jaz upam, da bo tako še naprej. Ker to je moje življenje.